Spoštovani, lepo pozdravljeni v spomin vsem, ki se udejstvujete in uživate v slovenski ljubiteljski kulturi. Za slikovno podlago sem uvrstil avtorske skladbe mojega brata Božidarja A. Koleriča. Thank you.
Takole ubrano zapoje Dekliški pevski zbor kulturnega društva Ivan Cankar iz Šmartna pri Slovenjgradcu na svoji prvi samostojni kaseti z naslovom Music is my life. Prav tako lepo bodo dekleta zapele tudi na promocijskem koncertu v soboto 21. novembra ob 19. v avli šolskega centra v Slovenjgradcu. Gost večera bo kvartet Svit iz Velenja. Pridite in doživite prijeten večer.